O budizmu, miru i ekologiji je že marca 1994 na Filozofski fakulteti u Ljubljani na naše povabilo predaval Dzongsa Džamljen Kencer in Počel. Ob mednarodnem dnevu zemlje smo pripravili vizualno darmo, ki je že 84. budistični nauk v okviru Vajraga Ruda elektronskih publikacij. V to vizualno darmo smo vključili odlomek iz Diamantne sutre in povzetek naukov mojstra Bodhidharme. To je 28. patriarh Chan ali zen budizma, ki ga prakticirajo milijoni ljudi na Kitajskem, v Južni Koreji, Japonskem in tudi v Evropi ter Ameriki. Zaradi klimatskih sprememb se povsod po svetu soočamo z ekološkimi težavami. Onesnaženost okolja, prehitro segrevanje ozračja in izsuševanje tal so nekatere očitne ekološke težave. Nigma Vajrayana budizmu poznamo obred, ki se imenuje sang. Z dimno daritvijo cipresnih vejic očiščujemo okolje ter darujemo svetlobo Budam, bodhisattvam, lokalnim zaščitnikom in bitjem šestih področij samsare. Obred sang ima zelo določene vizualizacije ter mantro Avalokiteshvare in Budhe Padma Sambhave, ki nadzira univerzalno energijo. Ko je Guru Rinpoche v 8. stoletju prispel v Tibet, je ta starodavni ben obred vključil budistične obrede. Prakticiramo sang, ki ga je v 19. stoletju zapisal Nyingma mojster Adzom Drukpa. Adzom Drukpa je prejšnja inkarnacija našega dharmičnega prijatelja Čögyan Namkhai Norgo Rinpocheja. Ekologiji in miru na svetu lahko pripomoremo z vsakodnevnimi meditacijami. V sutrah je zapisano: pojdi onstran govora, pojdi onstran misli. To je pot budistične zazen meditacije.